Živijo, en lep oziroma delno oblačen pozdrav, Aljaž spet z vami iz Lidlove Vitalnice. Danes sem se odpravil na Roblek. Zakaj na Roblek? Ker je lep. To je eno, drugo pa zaradi tega, ker je vreme precej muhasto in nepredvidljivo in ne vem, ali me bo ujel kakšen dež, ampak treba se malo predihati na svež zrak. Roblek je ena taka popularna destinacija med pohodniki, kamor se lahko odpravimo z družino, s psom, je precej lahko dostopen, sem pa izbral izhodišče v Dragi. Zdaj pa pičmo preden pride dež, pa mogoče celo kakšen sončen zahod ujame. Mala šansa, ampak mala pa je. Mičkar naprej po poti, pa nas pot pripelje direktno do Poljske planine, ki leži na 1192 metrov. Ne bi treba za besedo, skoraj sigurno. Mislim, dosti močen, tako da bom mogel počakati, da pozim to pred zimo razseko, ja pa bomo polno so gore. All I ever was, afraid to take the plunge, I heard too many things. Evo, na zadnje, ki sem bil pa tukaj z družbo, sem ga pa tule. Res fajn čmokno. Bilo je mokro, malo bolj, ker zdaj lepa še sneg je bil. Mamo ga v kadru je, to je to. Vse naredi. Just think of what could be if I was still around, the schedules were free. I'm missing the seas I'd swing when I used to truly bring everything I had to bring. I'd given everything, I just wanna live. Baby, can you grab this wish? You're the piece that might just fit in my puzzle that's in bits. You'll be looking over like you really know me. Ja, vreme ni bilo tako, kar sem upal, da bo, ampak le, če ne greš, ne veš. Jaz zdaj vem. Pač, danes ni bil dan za sončen zahod, bo pa kakšen drug dan. Fajn je bilo v vsakem primeru, nadihal sem se, naužil mira in tišine. In to, da sem prišel na Roblek, ki ni bilo, in ni bilo tukaj nobenega človeka, je tudi nekaj, kar se ne zgodi vsak dan. Še zdaj sem tle in žive duše. Prišla sta dva pohodnika dol iz vrha Begunjšce in sta imela ta dva lušna kuška, ki sta mi delala še malo družbo. Zdaj so šli po dolino, kolikor sem šel tudi jaz. Torej, če iščete turo, primerno za otroke, primerno za družino ali pa psom, je to ena super ideja, kam se lahko odpravite. Pa ni prezahtevna, lepo je označena. Ja, to je to, je pa fletna. Tako da, želim vam, da boste imeli močke lepšo vreme, kot jaz. Če pa ne, pa sam ne pozabiti uživati zraven. Čau, se vidimo v naslednjem vlogu.